Granerud, Norvežan, je imel 2.8 prednosti pred Hubarjem, se pravi meter in pol. Tudi on mora kar lepo prileteti 130 metrov sedaj za prevzem vodstva. V prvi seriji 132 metrov in pol. V odlični formi je Norvežan. Ja, mislim, da bo dovolj za prevzem vodstva. Daleč je prišel Johansson, ampak Huber, Granerud in Eisenbichler so v tem trenutku tako v dobri formi, da gre blizu 130 metrov. Ni cele 4 točke, samo odbitka, ocene pa med 18 in 19 in Granerud bo prevzel vodstvo pred Huberjem in Johanssonom. Torej, Norvežani imajo najmanj enega moža na stopničkah pred nastopom Markusa Eisenbichlerja, najboljšega skakalca v začetku letošnje sezone, prav gotovo. Dve prvi mesti in drugo mesto do sedaj.